Ne igre, Fanika i Česa s kreatorom i Pavlo Šlotrek Lodla. Evo nas, trenutek resnice, kaj da rečemo drugega. Mogoče najprej sedem številk v sedem kuvert. Jessa in Fanika, Jessa ti boš zlagala, vidiš, dvakrat preložiš, ona pa najda noter, Fanika, potem kuverto in zalepi. Noter, že lahko? Lahko že. Od 1 do 7. Vmes pa mogoče, zato bi naša Mila povedala tudi kaj o, nisva prej omenila, kreaton. Kakšna je garancija, kaj pravijo izkušnje do zdaj tistih, ki imajo streho pokrito s kreatonom? Moram reči, da imamo 50-letno garancijo, pomeni pa življenjska doba od 80 do 100 let. Tako. Kar je naša tudi velika prednost. To pomeni, da nas preživi takšna streha. Skoraj težko pride na reklamacijo jaz. Tako. Dobro, naši kandidati, naši finalisti so si tudi že ogledali 7 strešnikov, ki jih imamo v studiu. Vsak od njih skriva eno od številk od 1 do 7. Toliko, koliko imamo torej finalistov. Nuša, Štefan igra za Jožico, Marjan, Petra, Alojz, Alen in pa Natalija. Ženske so malo v premoči, ne? To moramo fanti zdaj priznati, kakorkoli 4 proti 3 je, ampak pri 7 nikakor ne more biti 50-50, ne? Punci sta tako žrebali, tako sta izbirali in se res trudili, no, skupaj z nami. Kako daleč smo, Jessa, pri številki 6 vidim, še sedmico. Mi gre. Ja. Dobro. Delala, evo, kuverte so vse enake, to so kuverte z logotipom Radia Maxi, vsaki pa se skriva popolnoma druga številka. Zalepljene so in zdaj se mešajo. Mešaj, sine, mešaj. Še tem pa uživa naša. Česa je glavna, ki meša pri nas. Ti tudi lahko malo mešaš. Še Fanika bo malo zmešala. Tako. Samo da ne zmeša ta glavo preveč. Ne? To je to. Evo, zamešano je. Zdaj pa bomo lepo po vrsti klicali naše kandidate, naše finaliste, da se jim pridružijo. Najprej Nuša iz Križevcev, da izbere prvo kuverto Nuša, katerokoli, in ne je odpirati. Dobro? Štefan za Jožico. Štefan, izvolite. Takole. Marjan. Marjan, naslednji vleče kuverto. Dobro, za Marjanom Petra iz Lendave. Kole, še 3 kuverte imam. Prva od 3 za Alojza. Alojz je vzel sredinsko od 3. Alen, ki sta ga punci presenetili na poti v Ljubljano. In ostala je 1 kuverta, to pa prejme Natalija. Izvoli, Natalija, to je to. Zdaj k naši radijski mizi. Zdaj bo enega od 7. Milan ne ve, katera številka je na katerem strešniku. Niti jaz več ne vem, ker smo jih tudi zamešali. Kar sem, Milan, zbrali smo kakšen strešnik, kako se uradno imenuje tale. Balans, vinsko. Ti, številka 4. Balance. Balans, engobiran, vinsko rdeča štirka. In zdaj, dragi moji, odprite kuverte. Kdo ima številko 4? Kuverte letijo po studiju. 1, 6, 4, 5. Da vidimo. Alen! Bravo! Alen, pridi bliže. Yes. Alen, čestitke najprej za njega gospoda Milana. Hvala lepa. V imenu pa letka treba to mi v mojem imenu. Najlepša hvala. Veseli. Alen, povej. Koliko krat si poslal SMS, koliko dni si se prijavil? Vem, da si bil včeraj izbran, oziroma včeraj sta te klicali, ja? Se spomniš koliko krat? Mislim, ko 5 od 7. 5 od 7 dni, ja. Odlično. Jo. In splačalo se je, ne, teh 5 SMS-ov. Vsakako, jo. Alen, prejle sva gledala noter, tudi midva, seveda vse, naše strešnike, katera barva ti je najbolj všeč, za katero se boš odločil, ker zdaj lahko izbiraš. Jaz sem udaren, pa črna balans je tu, ne? Črna, je, Milan kiva. A, dobro, dobro, črna balans. 3 palete zate, folija in še dodatna folija, moramo povedati. Ja, in še dodatna folija. Kaj boš pokril s kreatonom? Kupujem novo hišo, taka... Mislim, kada jutri zeleno luč, tako pa mu to
pokrile, če pa ne tisto, te pa od očeta pa matere, domačijo. Odlično. Alen, koliko si star, če da tako to vprašamo? 29. 29 let. O pravih letih je prišla na gala. Ja, Alen, Zemljak, Cvela, Triaton. Zelo smo veseli, seveda, čestitke tudi vsem ostalim in pa zahvala. Tudi ostali ne greste domov praznih rok. Jessa in Fanika boste razdelili, punci, po nagrade. Ja. Ne čakati, punci, nagrade deli. Ja, ne? Vsak dobi za seboj domov, za spomin, še kakšno nagrado. Sicer pa, če ste prej Miljana poslušali, ne? Še bomo imeli nagradne igre. Dobro, nič ni zamujeno, daleč ste prišli, zelo daleč izmed vseh, ampak vedno je tako, ena je glavna nagrada, za vse ostale pa tudi še za nekaj lepega in pa seveda družine, ki se pri nas na radiju nadaljuje. Hvala lepa vsem, to je to, še enkrat, Alen Zemljak Cvena, naš nagrajenec v nagradni igri Fanika in Jessa s kreatonom brez stresa, kaki stres bo zdaj doma tudi manj, ne? Ali pa zdaj vsi tisti, ki so slišali, že čakajo doma, veš? Da se njavljamo, bolj na cestu, delujočen, enkratno nagradna igra, da se spoznali ljudi. To je to, hvala lepa.